Care a ta folia? Zaista mi krati je nekje 370. Ja zovi mi bole dosta ide. To ti pravim, motor je tačan. Zdigno, da sem ga zdaj na 0-3 imel zdaj, pa še malo. Opa, to je zato, da se to je super. Daleč je bo kot na kanale. Še vodo, če je bilo zdaj.